Dobar dan. Vodja poslancev Desusa Franc Jurša je danes potrdil, da se je pogovarjal s premijejem Janezom Janšo in ga seznanil s stališči Desusa glede podpore konstruktivni nezaupnici. Povedal mu je, da Desus v nobenem primeru ne namerava biti ekstremna opozicija. To Janša po Jurševih besedah razume. O položaju ministra za kmetijstvo iz vrst Desusa Jožeta Podgorška se z Janšo po Jurševih besedah nista pogovarjala. Prav tako se nista pogovarjala o tem, ali s tem čakajo na rezultat konstruktivne nezaupnice. Na vprašanje, ali je vendarle tako moč razumeti sosledje dogodkov, torej, da bi Janša z odločitvijo glede Desusa v vladi počakal na glasovanje o konstruktivni nezaupnici, pa je Jurša odgovoril slikovito. Nič ne bo narobe, če boste razumeli tako, kot mislite. Predvsem vam moram povedati, da je Janša prijeten sogovornik, je dodal. Janša je namreč v petek dejal, da do današnjega sreča koalicije, ki bo pozneje popovdne pričakuje odgovor poslancev Desusa, ali sodelujejo z vlado ali so klasična opozicija brez kadrovskega razreza v vladi. Če vlade ne podpirajo, bo poleg zdravstvenega odprt tudi kmetijski resor, ki ga zdaj vodi Podgoršek, je v petek povedal Janša. Poslanci Levice, LMŠ, SD in SAB so v postopek državni zbor vložili interpelacijo ministrice za izobraževanje, znanost in šport Simone Kustec. Očitke so strnili v 20 točk, med drugimi očitajo nestrokovne in škodljive politike na področju organizacije vzgoje in izobraževanja v času epidemije, kar da je povzročilo najdaljše zaprtje šol in vrtcev v Evropi. Zdravko Počivalšek je prepričan, da bo na račun interpelacije prišlo do zanimive razprave, ki lahko prispeva k iskanju sistemskih rešitev. Zato upam, da ne bo šlo samo za dnevno politični teater, ampak se bo zelo resno pogovarjalo o vsebini, je povedal. Interpelacija je po mnenju ministrice za izobraževanje Simone Kustec pričakovana, saj jo je del opozicije v paketnih poskusih menjave vlade napovedoval že nekaj časa. Sprejemam jo kot dolžnost, da ponovno pojasnim aktivnosti Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport v času trajanja mojega mandata, je zapisala v odzivu na interpelacijo. Potem, ko je konec prejšnjega tedna cepivo proti COVID-19 britansko-švedskega proizvajalca AstraZeneca dobilo dovoljenje Evropske agencije za zdravila in Evropske komisije, lahko v Sloveniji prve odmerke tega cepiva pričakujemo že v nedeljo. Znanstveniki Oxfordske univerze so ugotovili, da lahko njihovo cepivo znatno zmanjša možnost prenašanja novega koronavirusa z človeka na človeka. V Sloveniji so se odločili, da bodo to cepivo uporabili pri starejših, v primerih, ko bo potrebno cepljenje na domu, saj je to cepivo bolj stabilno. V ponedeljek je bilo na svetu v tretji fazi kliničnega preizkušanja 20 cepiv. 8 cepiv ima pridobljeno pogojno dovoljenje, 2 cepivi pa sta odobreni za popolno uporabo. Pri tem gre za rusko in kitajsko cepivo. Že v nedeljo pa v Sloveniji pričakujemo prve odmerke cepiva AstraZeneca, ki zagotavlja 70% učinkovitost. Torej 70% pomeni pravzaprav od 60 do 90%, glede na starost, glede na to, kje je bila ta študija narejena in pa glede na količino prvega odmerka. 70-odstotna zaščita je zelo dobra, če jo primerjamo z ostalimi cepivi. Nekatere evropske države so se odločile, da bodo cepivo AstraZeneca namenile starostnim skupinam pod 65 let. V Sloveniji bodo to cepivo uporabili tudi pri starejših, še posebej v primerih, ko bo potrebno cepljenje na domu. Vsi tisti, ki so nepokretni, ki so v domovih za ostarele ali pa tudi izven, bodo imeli sedaj možnost, da se cepivo, ki je zelo stabilno, gre namreč za stabilnost, lahko pravzaprav distribuira do vsakega posameznika. Cepivo AstraZeneca je zelo podobno ruskemu cepivu Sputnik 5. Blizu registracije pa je tudi cepivo družbe Novavax. Virusne mutacije COVID-19 so znane in jih v Evropi neprestano spremljajo, ter jih tako lahko ugradijo v različice osnovnih cepiv. Trenutno se nekoliko bojimo nove mutacije na mestu 484, ta je zelo blizu 501, torej to je tisti del virusa, s katerim se virus pripne na našo celico, vendar so te mutacije še vedno obvladljive z trenutnimi cepivi.
Po prvem odmerku cepiva zaščita ni 100-odstotna in lahko pride do okužbe. Po besedah Štruklja lahko zbolimo tudi po drugem odmerku cepiva, vendar je to zelo redko. Običajno se to zgodi, pravimo zelo redko, lahko se zgodi, vkolikor gre za bolnika, ki je ki ima pomankljiv imunski sistem, torej ni razvil dovolj nevtralizacijskih protiteles, ali pa pri bolnikih, ki so podvrženi močnim imunosupresivnim zdravilom. To so tista zdravila, ki zmanjšujejo delovanje imunskega sistema. Pred časom se je govorilo, da bo čas zaščite cepiva eno leto, sedaj pa kaže, da cepljenje omogoča bistveno daljši čas zaščite kot po preboleli bolezni. Pri drugem odmerku cepiva pa mnogi občutijo intenzivnejše bolečine na mestu uboda ali glavobol. Profesor Štrukelj meni, da s tem ni nič narobe, saj večji telesni odziv pomeni, da v telesu tako nastaja več protiteles. V torek so v Sloveniji opravili 15.947 hitrih in PCR testov na okužbo z novim koronavirusom in pri tem potrdili 1.560 okužb, je na Twitterju objavila vlada. V bolnišnicah se zdravi 1.012 bolnikov, od tega 165 na oddelkih intenzivne terapije. Umrlo je 23 bolnikov, hospitaliziranih je bilo 20 covidnih bolnikov manj kot v ponedeljek, intenzivno zdravljenje pa so potrebovali 3 bolniki manj. Rak sodi v skupino kroničnih nenalezljivih bolezni, ki so krive za skoraj 70% vseh smrti na svetu. A kot je bilo mogoče slišati na današnji konferenci pred svetovnim dnevom boja proti raku, se več kot tretjino vseh rakavih obolenj lahko prepreči z različnimi preventivnimi dejavnostmi. Za porast tovrstnih bolezni obstajajo 4 ključni faktori tveganja. Uživanje tobačnih izdelkov, premalo fizične aktivnosti, uporaba alkohola in nezdrava prehrana. V Sloveniji imamo letno 15.000 novih primerov raka, umre pa okoli 6.000 ljudi. Italijanski predsednik Sergio Mattarella je danes mandat za sestavo nove italijanske vlade podelil nekdanjemu predsedniku Evropske centralne banke Mario Draghiju, ki je mandat tudi sprejel. V prvi izjavi po srečanju s predsednikom je izrazil prepričanje, da bodo našli enotnost. Con grande rispetto mi rivolgerò innanzitutto al Parlamento. Z vsem globokim spoštovanjem bom naslovil ta parlament, ki predstavlja voljo ljudstva. Po pogovorih s strankami in parlamentarnimi skupinami ter po dialogu s civilno družbo sem prepričan, da bomo dosegli enotnost. To bo omogočilo, da se na predsednikov poziv odzovemo odgovorno ter pozitivno. Svoj odgovor bom potrdil po posvetovanju. Scioglierò la riserva al termine delle consultazioni. Krizi bi se lahko izognili, zato je kriv Ramsey. Ponovno bomo imeli vlado, ki bo služila bankam, ali pa predhodno vlado, ki je storila ogromne napake. Najbolje bi bilo, če bi imeli volitve. Toda če volitve niso možne, je to boljša rešitev. Draghi bo zagotovo boljši kot njegov predhodnik. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo na vzhodu in severu delno jasno, drugod bo pretežno oblačno. Predvsem na zahodu bo rahlo deževalo, pihal bo jugozahodnik. Jutri bo na Primorskem in Notranjskem pretežno oblačno s kakšno kapljo dežja, drugod bo razmeroma sončno. Še bo pihal jugozahodni veter. Tudi v petek in soboto bo več oblačnosti na zahodu in več jasnine na vzhodu Slovenije. Predvsem v hribovitih zahodnih krajih bo občasno rahlo deževalo. Toplo bo pihal bo jugozahodni veter. Nad severozahodno Evropo je obsežno ciklonsko območje. Z okrepljenimi vetrovi zahodne smeri doteka k nam postopno toplejši in bolj vlažen zrak. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Pridružite se nam tudi ob 19.30. Do takrat pa lep pozdrav.